rekao bi da je Olimpija zasluženo se uvrstila finale. Sami ste vidjeli da je Olimpija pač kvalitetnija ekipa. Na svojem fantom ne moram ni zamjeriti, dali su sve od sebe, mnogi od njih su danas u svoje plavići gali takšno pomembno tekmo, sve za to velike iskušnje za njih, ki bude sigurno bogato nošnje u prihodnosti. Nam pač prestane da nagujemo z našim potjo, z našim trdim delom in mogoče bude pa še čas, ko tudi mi smo imali take tekme. Kako torej sedaj z Laškim v državnem prvenstvu naprej, pred vami je še nekaj tekem prvega dela? V bistvu normalno, normalni trenažni proces naprej, tri kole do konca še rednega dela, potem pa priprava na najrežnejši del sezone, se pravi Liga za prvaka.